Dame in gospodje, reporter Milan, tokrat ne ravno neposredno nasledi resnice. Danes je namreč 24. zato v imenu ekipe reporterja Milana vam želimo miren, lep in točno tak božič, kot si ga sami želite, z ljudmi, s katerimi ste najraje. In za malo božično darilo se spomnimo nekaterih najboljših božičnih trenutkov iz naših resnic v zadnjih letih. Kar se tiče same inštalacije, vi imate dejansko tu kilometre lučk v en ta razdelilec. Tu je cela kepa, jaz ne vem, če to najbolj varno. A ne, ne, se to jaz ne, to ne, sam se jaz ne, tu pležem. To je pa tako lek, čarpele vse tu, skos, bojč pri kuhanem, skos. Bojč, sem pride. Kajmo, Horgo, kajmo, kako novo not pikli? Lučko, no, okej. Okay. A pozdravljeni, reporter Milan, moje ime. Dobar dan, servus. Vi ste električar, imate tu prek? Ja, tak sem. Ja, moram reči, da tu ne zgleda najbolj varno pa profesionalno, ta grost razdelilcev. Tu v bistvu v en sam trojak. To ste se zdaj tak mese izrazo bolj lajično se kar zaleteli vi v to izjavo, ne? Ker to ste zdaj res narobe rekli. Zdaj mogoče je res, da ne zgleda najlepše. Čute, samo amperaža je važna. Amperaža. To je vse zmerjeno. Če pa boče, ja ima fazn prifer. Pa se ve, no. Pa se imamo, pa ab cjerce. Pa to je zmerjeno, vse no. Pa to nekaj na pamet, not pikamo. Kak bi te zgledalo, da to te 100 km luč v en not, to ti piknemo. Francija, sem vklopila, veš? Aha, samo sveti, pa ne najbolj ja, no, gospodin. Čas, se bo, čakaj, kaj, boj se, no. In jaz sem ta trenutek pred domom Danice Vogrinec, kjer so se pravkar, kot vsako leto že tradicionalno, iz strehe dol po vrveh spustili božički. Dober dan, čute, pozdravljam toto akcijo, super, smo zadovoljni vsi. Me ženske pa sploh, ker pravi dece tak vedno mora od skori dol spustiti, ne, se vete, kaj mislim. Ne, gospa Olga. Ja, najprej, da vidiš, ne, pa da zvagaš, tako se reče, ne, da ne, na pol prideš, vse skupa, vidiš, da imaš mačka v žaklu, ne. Ker prva vaga je kaj vredna. Kaj, če bi koga drugega si vi našel? Tako, moj prvi mož, bok mu daj večni mir, ko je prišel leta 43 od zgora dol. Aha, na tak način, ali... Niti ne, on je s padalom prišel. Franz Koenig, Erste Bavarische Fallschirmspringer Division. Obersturmbahnführer je bil. Koenig, Franz. Dobro. Na našo hruško še ded zahaklo, pa mi ni mogel spati, dve uri sem ga vagala. No, pa dajte nekoga drugega, no lepo prosim. Gospod Kaplan, Vudler, lepo zdrav. Ja, Bog z vami. O, gospod Kaplan, Mihalič, sta pripotovala, zdrav, dobar, Vudler. Dobar, mrzlo je. V takem ne ofajn bakle nosite. Jaz sem tako rekel, ne, ker gledaj, Luč je že dva dni nazaj prišla in mi se devamo, ne. Vse druga je bolj važno, če bi Marija tak čakala, bi splavila. To je bilo treba takoj narediti. In mi tudi imamo drugo delo. On tudi misli v cerki, da mi vozle, tam vežemo, pa da si ga na roke mečemo. In imamo tudi gužbo. Ej, tota Luč ni edino. In zdaj v totem razu bomo leteti, mogo s tem. Ne. Če vgasne kaj nazaj k peči, jaz tem bo vlazil, sem pa tja. Ne bo vgasnila, to je sveta Luč iz Betlehema. Tak ne bo, če delaš taki veter, s toto... Kiklo. Ja, no, ker je par ga že na meji, zdaj bilo, gospod Kaplan, če smem reči, da je skoraj vgasnila, ko ste hodili. Sveta Luč ne vgasne, kaj tako. Ja, vse sem da. Vgasnila, eh? Idi po dve karti za avtobus, kaj se nem drko s tabo zdaj tu, veš, do konč življenja. Dobro, da... Kak je to material? Kak imate to material? Dobro, da je v Gorici. Slepo reči, da bi na... Ja, pa dobro, kaj zdaj ti provociraš? Kaj ti provociraš? Pardon. Slepo reka, da bi naše bakle dal. Mihalič, kam greš, če gori? Aha, gori, se sem vedel, da sveta Luč ne vgasne, kaj tako. Ja, res, ajde, ja, gremo. Zaljem bodi. Dobro jutro, Božiček in Dedek Mraz. Dedek Mraz in Božiček, ker mi smo zdaj gori. Kaj si škropec bil? Škropec si bil zjutraj, že? Kaki škropec, kaj si blesal, ti zdaj na vse zgodaj, škropec, za mi grlo nič, jaz se moram govorit. Da veš, da me hurčkov ne moram pit. Štiri reci vina sem spil, samo to je za to, za cirkulacijo. Evo, cirkulacija. Kaj mi, da on ne pije? Ja ne vem. Kaj mi, da on ne pije, ali kaj? Samo njega ne moramo za voha, zakaj? Ker to so te rdeče pijače, tako imenovane, brežnje medvedje, pa to te... Kaj je, Freže, slabo, kaj je? Gospod Božiček, kaj pa te lani na Krku? Vlačili so te po kempu, da me je bilo sram. Sram me, da smo z istega kraja. Vsako jutro travarica, bolj si zvinil na glavu, bo papir pil. Jaz sem se švedsko menil, jaz sem rekel, ne, pa znam, to je sramota. Če je sramota človeka, pa znaš. Večernico! Joj, stop, stop. Če si rekel, da snijazaj? Kaj bi rada ubila pol jurskega dola, ti? Kaj bi rada ubila vse? Kam lajaš, not kam lajaš? Tradicionalna ruska pesem pa ni večerni, se ni Ptujčan napisal. Večirni, rusko, večirni. Ponovi. Večerni zvon. Večernji, ti pravim Kitajc. Pa kam takim glasom, no, da me, da bo kap se zadela, no. Ja, zdaj tako vidim, je škoda, da ste vi hripavi, gospod Silver, ne? Škoda, pa da ne me podcenevati, jaz imam en posnetek, je slabši, ko smo s kolegi.
peli to pesem. Ja pa daj, da prisluhnemo. Jasno, prej pev. No, spusti tu, na kasetaru. Pa če meni vedno gre tak na jug, Herman, ko te poslušam. Kako boš te pela? Kako boš pela? Saj se bom še nekak skup držala, no. A ta kaj bam je moje, ne? O, Jezus Kristus. Drage, je veliko sreče, gospod Cigler. Tele, bim, bam, bom, si boš mrca popno ti. Dame in gospodje, da vseč ne pozabite, resnica ni penica, pa vendar marsikomu smrdi.